Ko sem se prijavila na slovensko noto, me je najprej najbolj zaskrbelo to, kaj si bojo ljudje mislili o meni. In še ko sem stopila na oder, me je bilo tako strah. Tresla sem se po celem telesu, nisem imela nadzora nad svojim glasom, uhajal mi je vse čudne smeri, ampak je potem kljub vsemu na koncu nastopa bil en tak dober, skoraj terapevtski občutek in mislim, da je bilo to zato, ker sem delila en del sebe z ljudmi in sem ob tem dobila nek dober feedback in je bilo res, ja, prav terapevtsko. In se mi zdaj zdi, da me ne bo več tako skrbelo in da je pisanje pesmi moj način komunikacije z ljudmi, ki bo itak obstal, tako kot je, tudi če me bo samo en človek poslušal.